Čez dve uri lahko dobimo novo vodilno ekipo v prvi ligi Telekom Slovenije. Če Mura premaga Bravo, se bo na vrhu lestvice izenačila z Olimpijo. Dobar dan, voščim iz Fazanerije. Ja, Bravo je nasprotnik, igra sicer lep nogomet, ampak na zadnjih tekmah ne osvaja veliko točk, ima pa kar pomembno vlogo v tej bitki za prvaka. Pred 14 dnevi je izgubil z Mariborom, danes torej igra z Muro, v zadnjem krogu pa bo še igral z Olimpijo. Maružin in pa Lukič. Ja, kar štirje. No, zdaj pa tam akcija za gol in Mura vodi že v četrti minuti. Z ena proti nič, hitro se je dogajalo in Bravo so znali takoj kaznovati. Vse gre za enkrat po načrtih Anteja Šimundže. 200. tekma pa je prinesla ekspresno hiter gol. Poglejmo si tole še enkrat. Kous in pa Ouro imata po tri rumene v letošnjem prvenstvu. A zdaj pa priložnost in splavala je po vodi. Še posebej v tisti tekmi 15. kroga, ko je bilo nič proti nič. Predložek v kazenski prostor, Nukić, ja, nevarna akcija, Brava je to bila. Ogromno težav je imel tudi Ante Šimundža v tej sezoni, tudi s poškodovanimi nogometaši. No, zdaj pa priložnost in veliko dela tam za Matka Obradovića. Oh, nevarna akcija. Nakazal, da bi tole lahko bil offside, ampak ni ga bilo. No, zdaj pa šturam strelom. Bo napeto še vedno tam med Aluminijem in Celjani v izogib tistemu devetemu mestu. Priložnost strela, kajti ne na zadnji je bil njegov oče Aleš Križan, nekdaj tudi eden najboljših slovenskih branilcev, tako da gre nekako zdaj na tem igralnem mestu po njegovih stopinjah. Zdaj pa priložnost še enkrat in Mura vodi 2-0. Vroč, še kako vroč pa je Staniša Mandić. Potem, ko je dosegel gol z glavo v Kopru, pa danes zdaj že drugič trese mrežo Vekića in Mura vodi že z 2-0. Kaznovani trener Oskar Drobne, zdaj pa nov napad, Gorenc, Šturm, znova Gorenc, tam je znova sam Bobičanec, mimo gola. Potrdili svoj obstanek med slovensko nogometno elito. No, zdaj je nevarno tam pa in ne. Ja, tako je, zdaj je 11 metrovka, no pa je dosodil še 10. 11 metrovko v svoji sodniški karieri. Mustafa Nukić pa bo imel opravka z enim najboljšim vratarjem v letošnjem prvenstvu. Drugi vratar lige, Matko Obradović, premagan. Nukić je tole opravil v svojem slogu, tam seveda se je prišel športno opravičiti. Pa tam Mandić. Mandić si je podaljšal žogo, dvoboj dveh enajstic, Križan ni bil natančen, tam pa na koncu rešuje strel. In inštitucijami, ki seveda skrbijo za popularizacijo in pa marketing, no tam strel Tučiča ostaja 2-1. Prvi kot za Bravo, tam pa gol za izenačenje na 2-2. Bravo se je vrnil v igro do izenačenja na 2-2 v 86. minuti. Bil ob Anteju Živkoviču eden boljših pri Kidričanih, ampak danes ga Mura potrebuje. Tam strel znova. To bi potem takem bil tretji remi v Fazaneriji. No, zdaj priložnost Vekić. Oh.